Živijo, ali je tukaj? Kako dihamo v prvi latentni fazi poroda? Se pravi, ko se popadki dejansko začnejo dogajati, ko še niso tako močni in ko še niso redni. Takrat, ko smo še doma in se še ne odpravimo v porodnišnico. Razen morda, če nam že takoj na začetku voda odteče, ker bi lahko slučajno prišlo do prolapsa popkovine. Se pravi, v teh začetnih popadkih je najbolje, da vsak popadek, ko pride, dihamo na štiri štetje na nos zrak noter in štiri štetje na usta zrak ven. Čisto preprosto. Naredimo skupaj. Vdih čez nos, dva, tri, štiri, izdih čez usta, dva, tri, štiri in en, dva, tri, štiri in izdih, dva, tri, štiri. Vdih, dva, tri, štiri in izdih, dva, tri, štiri. Vdih, dva, tri, štiri in izdih, dva, tri, štiri. Gre za trebušno dihanje, to, kar smo že vadili. Se pravi, pri vdihu se prepona spusti dol in trebušče gre navzven. Se pravi, vdih, dva, tri, štiri, izdih, dva, tri, štiri. Vdih, dva, tri, štiri, izdih, dva, tri, štiri. Probamo biti čim bolj sproščeni, ramena sproščena. Če mislite, da imate ramena zakrčena, kar je čisto možno, ker prepona nima toliko prostora, da bi se dol spuščala zaradi dojenčka, najprej zakrčimo ramena navzgor, kakor gre, in jih potem sprostimo. Še najbolje, da tudi zaokrožimo rameni navzaj in jih potisnemo še navzdol. In probamo se sprostiti. Tukaj je zelo pomembno, da ne zapademo v nek strah, paniko, ker to potem povečuje bolečino in bolečina povečuje strah in paniko in potem se že na samem začetku zaciklamo. Se pravi, med popadki, takrat, ko se popadki končajo, se lahko sprehajamo, je zelo dobrodošlo. Sproščamo na kakršenkoli način. Lahko je to tudi ples s partnerjem, nežen glasba, kopeli, ne seveda pretiravati, tuš, lahko si še pripravite kakšne stvari, prigrizek za sabo, dobro jeste, se najeste, ne preveč težko hrano, ampak lahko, oziroma če je to nočni čas, probate vmes med popadki spati in šparati moči za kasneje. In še leto na to, ko se popadki stopnjujejo, se pravi, ko so nekje na 5 minut, trajajo eno minuto dolgo in to traja vsega skupaj že eno uro. To sploh velja za prvorodke, ker počasneje poteka porod. Takrat se lahko odpravite v porodnišnico. Upoštevajte edino, če se odpravljate v kakšno bolj oddaljeno, da greste možda malce prej. Sicer pa drugorodke nekje na 7 minut, saj se vse skupaj lahko začne dogajati prej. Predlagam vam, da si na telefonček naložite aplikacijo Contraction, ki vam bo merila popadke, kajti popadki se merijo od začetka popadka do začetka naslednjega popadka, se pravi od začetka do začetka, tako da boste videli, vas potem tudi upozori, kdaj morate iti v porodnišnico, razen, če ne boste rojevale doma, kar sem vam kar malo fovš, ker sem po carskem rezu, zdaj v drugo in ne smem. Med samimi popadki si lahko pomagamo tako, da sedimo na žogi in krožimo z boki. Bodi si, če nas morda pri tem boli križ, da nam partner pomaga tako, da položi svoje roke na naš ledveni del.
se pravi v ta predel, mi lahko stopimo ob steno in vzdržujemo partnerjev pritisk. Tako da on pritiska proti steni, mi pa nazaj proti roki. Torej, partner z obema rokama pritiska na naš križ, mi pritiskamo nazaj in gibamo z boki levo desno ter se svojimi rokami opiramo ob steno. Partner lahko drži tudi pesti in jih premika više ali nižje. Potem nas lahko masira tudi žogicami po hrbtu. Ali tudi samo z rokami, ali tudi kje drugje. Naj bo čim bolj sproščeno.